Prav lepo vas vse pozdravljam v imeni našega odrešenika, Jezuša Kristuša, v drugoj polovici predzadnjega meseca toga leta. Ja, tu obvezne zimske gume nas spominjajo na to in pa opozarjajo na to, ka ide leto proti koncu, ali, dragi moji, tu v tom čase, noj Gospodov dotik prevzeme vsako naše življenje, vsako naše srce in vsako našo situacijo, kamo pripravljeni za to, ko ima On pripravljeno za nas, ne samo gnes, pač pa vsaki novi dan. Enostavno je živeti krščansko življenje v nedeljo. Ali Bog pričakuje od mene, od tebe, od nas, od vsakoga svojega deteta, Bog pričakuje od svojih otrok nekaj več, pričakuje nekaj drugačnega, nekaj nadpovprečnega. In to želim dnes, ko pogledamo skozi Božjo besedo, ko je to in kako se noj to zgodi. Gučimo na temo odločitve, pravzaprav na temo prvo srečanje z Jezušom. Dnešnji čas, dnešnjo vremen, ne megla, dnešnji čas je zanimiv in pa zelo, zelo negotove, zato je potrebno imeti postaven trden temelj. Trden temelj za to, kako živimo takšno življenje, kot je Božja vola, ka nas te valove vsakodnevja, valove idej dnešnje družbe ne bi potegnili za sjav in nas vrtinec mišljenja toga sveta ne bi odpelo do napačnega cilja. Zgodovina nas uči in Božja beseda to potrjuje, ka je potrebno v svojem življenju izbrati med dvema potema. Samo dve poti ste. In potrebno je izbrati med dvema načinoma življenja in se tako odločiti za enega od dveh ciljev. Samo dva cilja sta. In oba cilja imamo predstavljene v Bibliji. Oba cilja sta predstavljene v Bibliji in za dosego enega cilja ali drugega cilja človek je nepotrebno nikaj več včiniti. Zakaj? Zavolo toga, ka Jezus je včinil vse, čista vse, ka leko dosegnemo cilj pri njeme v njegovoj slave. Šotan pa se vsaki dan trudi včiniti in pa dela vse, kar nas odpela kroj toga cilja. Edino odločitev je važna. Odločiti se je potrebno. In tu je prepuščeno vsakome posameznike, da odreagira na eno od dveh ponudb. Ja, zdaj gelte reklame prihajajo v mnogo ponudb. In vsake se sam odloča, štero ponudbo spremlja, štero ponudbo izkoristi. Ponudbo Jezuša ali ponudbo šotana zapeljivca. Pogledamo v tom jutri prvo srečanje enega človeka z Jezušom, šteri je imel na razpolago iste stvari. Tej človek je imel na razpolago iste stvari, ista pitanja in iste možnosti, tako ges in kak ti, pa ne to v tehnološkem smislu, pač pa v smislu osebne odločitve, kak da nadaljeval svoje življenje. In če leko vas prosim, ka gor stanemo in preštejmo Božjo drago sveto reč za naše vodilo in pa za naše razmišljanje in pa potem tudi za našo odločitev. In preštejmo Božjo besedo v Janezovem evangeliju v prvom poglavju od 15. pa do 42. vrstice. Janezov evangelij, prvo poglavje od 15. pa do 42. Božja beseda tu tako pravi. Naslednji dan je Janez spet stal tam in še dva izmed njegovih učencev. Janez je
opravljal svojo službo Jezušovega predhodnika in je imel določeno območje, ki je deloval in tu pravi, ka znova, vsaki dan znova je deloval Janez Krstnik na tistom področju. Spet je stal tam in še dva izmed njegovih učencev. Ozrl se je na Jezusa, ki je šel mimo in rekel, glej Božje jagnje. Učenca sta slišala, kaj je Janez rekel in odšla za Jezusom. Čula sta, ko je njivajni učitelj pravo in te šlo za Jezusom. Jezus pa se je obrnil in ko je videl, da gresta za njim, jima je dejal, kaj iščeta? Rekla sta mu, rabi, kar v prevodu pomeni učitelj, kje stanuješ? Rekel jima je, pridite in bosta videla. Šla sta torej in videla, kje stanuje, ter ostala pri njem tisti dan. Bilo je okrog 10. ure, znači popoldnevi okoli 4. Eden od teh, ki sta slišala Janezove besede in šla za Jezusom, je bil Andrej, brat Simona Petra. Ta je najprej našel svojega brata Simona in mu je rekel, našli smo Mesijo. Našli smo Mesijo, kar v prevodu pomeni maziljenec. Privedel ga je k Jezusu. Jezus je uprl pogled vanj in rekel, ti si Simon, Janezov sin. Imenoval se boš Kefa, kar se prevaja Peter. Gospod sveti, hvala je tebi za tvojo drago svetu reč. Hvala je to tebi za ta poročila, ko se je dogajalo v tvojem delovanju Jezušti na zemlji in vse ostalo. Gospod dragi, kako mi imamo za istino vzore, ko se pravilno odločamo v naše življenje. Pomore me, ko izpovem to, ko je tvoja vola v tom jutri, Gospod dragi, pomore nam, ko razumemo tvojo besedo, ko jo spremljamo za naša osebna življenja in živimo po njej. Napravimo vsikdar pravo odločitev, takšno, kakšna je po tvojo svetoj voli. Blagoslovi vsakoga, štere posluša tvojo reč. Blagoslovi vsakoga in daj nam razumeti to, ko je tvoja sveta vola. In tudi za tiste, štere ne morejo biti tu, Gospod dragi, tu njih se spominamo in jih prinašamo pred tvoj prestol milosti, da se dotekneš vsakoga življenja, tako kot je tvoja sveta vola. Gospod dragi, hvala je tebe za to jutro in hvala je tebe za blagoslov. Ne samo toga jutra, pač pa za vse, ko imaš ti še pripravljeno za naša življenja. Amen. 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 Večini med nami je tej tekst poznan. Večkrat smo ga že šteli ali pa tudi poslušali od njega, od teh besed. Ide se za dogodek začetki Jezušove javne službe, do je izbiral, da je pravzaprav zbiral svoje prve učence. Na to temo imamo še na več mestih zapisane stvari, ali gdje smo se osredotočili predvsem na Simona, na toga bodočega Petra in na njegovo prvo srečanje z Jezusom. To je bilo, tej dogodek, to je bilo njegovo prvo srečanje z Jezusom. Do tistega trenutka se nikdar ne ešte srečal z Jezusom. Konec koncov, to je bil tudi začetek Jezušovega javnoga delovanja. Delovanja v javnosti. In odlomek, šterega smo prešteli, goči o več udeležencov, šteri so imeli, vsaki med njimi je imel svoj delež v tom, ka se je Simon leko prvo pot srečal z Jezusom in se te pozneje tu pravilno odločil. Najprej je tu Janez Krstnik. Janez Krstnik, šter je svojimi učenci deloval kot Jezušov predhodnik.
Как Jezušov predhodnik. Tu sam je to pravo v istom poglavju, v prvom poglavju Janezovega evangelija, v 27. vrstici. Tak je pravo Janez, tisti, ki pride za menoj. Tisti, ki pride za menoj, in jaz nisem vreden, da bi mu odvezal jermena sandale. Pravi, kaj je on predhodnik Jezuša in kaj je Jezus večji od njega. Kaj je Jezus nad njim, kaj je on podrejeni Jezuše. In zdaj je tu Janez znova izpričal. Znova je povedal pravzaprav, što Jezus je. Glej, Božje jagnje. Glej, Božje jagnje. Znači, od Boga poslane. Tisti, štiri, da prevzel mesto žrtev, štiri so se prinašale. Glej, Božje jagnje. In dosta to čula njegovega dva zvestiva učenca, njegovega spremljevalca, dosta to čula, je za njivaj bil to zadosten razlog. Kaj sta zapustila do svojega dotedanjega učitelja in šlo za Božjim jagnjetom. To je za njivaj bil zadosten razlog. Znate, njiva sta se ne samo tak naslej poodločila, pač pa sta svojo odločitev utemeljila na zaupanje svojome učitele. Ne sta samo, zdaj pa nekaj novega, zdaj pa ideva ta. Ne, njiva sta utemeljila svoje zaupanje tome, ko je njiva in dotedanji učitelj pravo. Prepoznala sta trenutek, prepoznala sta priložnost, prepoznala sta pričevanje, štero je izpovedal Janez Krstnik in sta se odločila to izkoristiti. Odločila sta se to priložnost, která je bila njima ponujena, izkoristiti. Drugi, štiri je prispeval svoj delež k Simonovoj poznejšoj odločitvi. V tom tekstu štejmo to, je bil Simonov brat Andrej. Simonov brat Andrej. Najprej se je on sam, Andrej sam se je odločil, kaj ostanek dneva preživi z Jezušom. Aleluja! Kaj ostanek tistega dneva preživi z Jezušom. Dragi moji, to je zelo, zelo važno za vsakoga človeka. Preživeti ostanek dneva, ostanek življenja z Jezušom. Preživeti čas, šterega imaš še na razpolago z Jezušom in preživiš čas z Jezušom, dragi moji, da to imelo vpliv na tvoje celo življenje. To da imelo vpliv na kompletno tvoje življenje in prek tebe tu na odločitve tistih, šterimi si deliš čas in pa mesto tvojega zdajšnjega prebivanja. In prvo, ko vidimo pri Andreji, je, kaj je brez premisleka, ali kaj je dobro premislil in te začel slediti Jezuše. Ne brez premisleka, pač pa je dobro premislil in začel slediti Jezuše. Zakaj je on začel slediti Jezuše? Zavolo toga, kaj je spoznal, kaj je to za njega življenjska priložnost. Življenjska priložnost, ker ne smej zamediti, na nikši način to ne smej vypustiti svojih rok. Do zdaj je sledil svojimi učitelji Janezi Krstniki, štiri pa je pravo je njimi nekaj, ko je spremenilo njegovo Andrejevo dotedanjo odločitev. Pravo je, glej, Božje jagnje. Pokazal mi je na nekakoga drugega.
Pokazanje mi je na Jezuša. Janez to ne bil. Janez je ne bil Božje jagnje. Zato se je Andrej odločil za višji cilj, za višji ideal. Odločil se je slediti to Božje jagnje. Odločil se je slediti Jezuša. Odločil se je preživeti čas z njim. Odločil se je ostanek dneva, tistega dneva najprej preživeti z Jezušom. Biti v njegovoj bližini. Biti v njegovoj bližini, poslušati njegovo učenje, gledati njegovo življenje, gledati, kako Jezus živi, kako tiste popoldneve Jezus preživi. Učiti se od njega. Naslednje, zatem je, kaj je Andrej našel svojega brata Simona. Našel je svojega brata Simona. In, ko se razumemo, to še ne spremenilo Simonovega življenja. Pač pa ti dole vidimo Andrejova izjava in pa tudi Andrejova poteza. Andrej je svojimi brati Simone pravo tak. Rekel mu je, našli smo Mesija. Našli smo Mešijaša. Za tisti čas je to bila ena neprecenljiva novica, štero je pričakoval vsaki Izraelec. Da pride Mesija. To je bila novica ne dneva, pač pa stoletja, novica življenja, novica, štera se ne prepisti. In do Simona je do njime Andrej pravo, ta novica prišla. Ale, ko on ne bi sam iskal Mesijo, znate, ne so znali, kakšen bo tej Mesija. Andrej ga je videl, zavolo toga, kaj je Janez Krstnik pravo, kaj je to on. Andrej ga je videl, Andrej ga je poznal, znal je, kako vi vide. Preživo je popoldneve z njim. In, ko je dole včino, Simona je privedel k Jezušu. Simone je ne trebalo samom iskati Jezuša, gdje ga najde ali kakole. Pač pa je Andrej poskrbel tudi za to. Haleluja. In dragi moji, Andrejov trud je bil poplačan. Simon je bil pri Jezušu. Končno je Simon pri Jezušu. In zdaj naprej, od toga trenutka naprej, se je odvisno od Jezuša in pa od Simona. Se je odvisno od njivaj. Odločitev, ko da se zgodilo, je odvisna od njivaj. Tudi v tvojem življenju, dragi poslušalec, je tako. Odvisno je od tebe, od tvoje osebne odločitve. Jezus te pričakuje. Jezus pričakuje vsakoga. Tudi mene, vsakoga med nami. Odvisno je od moje, od tvoje osebne odločitve. In zanimivo, kako se je odvijalo to prvo srečanje Simona z Jezusom. Na kakšen način se je to prvo srečanje Simona z Jezusom, kako se je to odvijalo, kakšen je bil razvoj teh dogodkov. Tu smo prešteli, kako se je to odvijalo. Dve stvari sta se zgodile. Najprej je Jezus pogledal Simona. Jezus je uprl pogled vanj. To, po mojem, ne bil samo običajen pogled, pa poglednem samo, pa idem dole. Ne, to smo prešteli, kaj je uprl pogled vanj. In leko bi pravili, kaj se je dobesedno zazrl notr v njega. Dobesedno je gledal in svojih oči ne obrnil kraj od njega.
gledal je v celo njegovo življenje. Dnes bi bolje razumeli, če povem, kaj je Jezus te napravo rentgenski pregled Simonovega življenja, celoga njegovega življenja, magnetno resonanco od glave pa do pet. Bolje bi lahko to razumeli. Na kakšen način je Jezus pogledal Simonovo življenje. Uprl je pogled v vsako celico Simonovega življenja, v vsako področje, v njegove misli, njegove besede, njegova dejanja. Jezus je te vse to imel pred očami od Simonovega do tedanjega življenja. Vse to je Jezus te imel pred očami. Dragi prisoten, dragi poslušalec, isti pogled ima Jezus tudi v moje, tudi v tvoje življenje. On vidi globše, kot pa vsaka diagnostična naprava. Jezus vidi globše, on vidi to, ko ne more videti niti eden drugi človek, ko ne more videti nišče druge. Bog to vidi. Bog to vidi. Znate, to je bilo v Simonovem življenju in to je tudi za mojem in tvojim življenjem. Ali Jezus ne ostaja samo pri tom, kar vidi. Ne, Jezus ne ostaja samo pri tom, kar v mojem, kar v tvojem življenju nikaj vidi, pač pa ide on še dole. Ne je samo pri preglede. Dojdemo doktore, doktor nas pregledne. In znate, ti ne samo, kad nas on pregledne, pač pa ko ti dole dela? Mogoče da kakšno novo napotnico, na kakšen drugi pregled, ali napiše kakšen recept. Ko trbej, včinite dole za svojim življenjem, kaj bi lahko prišlo do želenega rezultata. Jezus ne ostaja samo pri preglede, samo kaj vidi, ne ostaja samo tom, pač pa ide še dole. In to je ta druga stvar, katera se je zgodila pri tistom prvom srečanju Simona z Jezusom. Drugo, ko je Jezus včinil pod tistom, kdo je uprl pogled vanj, je, kaj je Simone nekaj rekel, nekaj njime je pravo. Imel je sporočilo za njegovo življenje. Imel je sporočilo za njegovo situacijo in to zelo, zelo važno sporočilo. In dragi poslušalec, doprideš k Jezuše, dobro se srečal z njim na kakšenkoli način, boj pripravljen na to, kar ti on spregovori. Boj pripravljen na to, kar on goči v tvoje življenje, kad je on imel sporočilo za tvoje življenje, za tvojo situacijo in tu zdaj ti on goči. Tu zdaj on goči svoje sporočilo v tvoje življenje. Tu zdaj te on nagovarja, dava ti svoje sporočilo, prisluhni in se odzove. Odloči se za to, ko ti on pravi. Odloči se za to, ko ti Bog pravi, tu skozi njegovo besedo. In ko je Jezus pravil Simone, ko je bilo njegovo sporočilo ob tistom njivajnom prvom srečanju, tako smo prešteli. Ti si Simon, Janezov sin. In imenoval se boš Kefa, kar se prevaja Peter. Tu sta tudi dve stvari, kateri se moramo zavedati. Najprej Jezus te pozna po imenu. Točno zna, što siš. Simon je te prvo pot prišel k Jezušu in Jezus je znal. Jezus je znal, što je
V Janezi 10. tale je Jezus to jasno provoka, on točno zna što se ti. Tok pravi Janez 10. to 14. veršoš. Jaz sem dobri pastir in poznam svoje. Poznam svoje. Haleluja. Jezus pozna svoje. In ko dole moje ovce poznajo mene. In ti še dodava Jezus v 27. veršu še istoga 10. tala Janezovega evangelija. Tok pravi dole, moje ovce poslušajo moj glas, jaz jih poznam in hodijo za menoj. Dragi moji, Jezus je Simone že na prvom srečanje provo, kaga on po natankosti pozna, što je, čine je, kak njim je ime in pa tok dole, tok naprej. In drugo, ko je sporočilo toga prvega srečanja, toga dogodka, pa je, da poleg toga, ka nas Jezus pozna, on ne obupa nad nami. Poleg toga, kad te Jezus pozna, on ne obupa nad tjov. Ne je obupao nad mjov, ne je obupao nad tjov. Gnesti dava svoje sporočilo, zato kad te ljubi. Zato kad te žele imeti vso večnost pri sebe. In zato kad žele, kad se pravilno odločiš v svojem življenju, kad boš z njim šel naprej vsaki korak svojega življenja. Simon je najprej od Jezusa dobil eno novo ime. Dobil je novo ime. Tok smo prešteli, ti si Simon, Janezov sin. To je dejstvo, štero se ne da spremeniti. Ti si to. Ti si to. Ale, gete pravim še nekaj. Gete pravim še nekaj več, kak samo ko si ti. Ti si Simon Janezov sin. Imenoval se boš Kefa, ali imenoval se boš Peter. Kefa in pa Peter, to je ista stvar, to je isto ime, isti pomen, skola. Eden izraz je v hebrejskom, drugi izraz pa je v grškom jeziku, grško ime. In če pogledamo Petrovo življenje, togli ne izraža njegovega obnašanja. Če gledamo Petrovo življenje, Peter ne skola, ne trden vernik, ne niti zanesljivi učenec, pač pa nekak, šteroga čustva in pa duhovna nestabilnost premetavajo z ene skrajnosti v drugo skrajnost. In doštejte, Petrov življenjepis, to bomo videli v bodočnosti, v naslednjih priložnostih, te videli, kaj je Peter pravzaprav človek, tako jaz, tako ti. Človek, štere ima svoje spone in štere ima svoje padce. In ok se ne vem gdje, te si pa čista nizko. Človek, Peter je človek, na šteroga se, kad tako povem, ne mreš glih popolnoma zanesti. In znate, še bi leko naštevali negativne stvari z Petrovga življenja. Ale, že prelej sem provo, ka Bog poleg toga, ka nas pozna, mene in tebe pozna, poleg toga on ne obupa nad niti enim življenjem. Aleluja! To je to veselo sporočilo. Tu nad Petrom Jezus ne obupal vse do zadnjega trenutka. Do tistega trenutka, da je Jezus odišel nazaj k svojemu oče. On je ne obupal nad Petrom. Znate, splačalo se je. To bomo videli v bodočnosti. In meni je v Jezusovom dajanje novega imena Simone nekaj zanimivega.
nekaj, ko večkrat, mogoče tudi spregledamo, bar gesam, mogoče vi ne tok. Ali tok smo prešteli, imenoval se boš. Imenoval se boš Kefa. Najprej njem je pravo, ti si sedanjost, ti si Simon. Imenoval se boš. To pa je prihodnost. Imenoval se boš Kefa. Neka si že, poč pa v bodočnosti ti to bodeš. Jezus je Simona poimenoval potom, ko on v bodočnosti bo, ne potom, ko je on zdaj trenutno. Janez od toga piše tudi v svojem prvom liste, gdje piše to, 1. Janezov list, 3. poglavje, 2. pa 3. veršuš. 1. Janezov list, 3. poglavje, 2. pa 3. veršuš. Ljubi, zdaj smo Božji otroci, ni pa še razodeto, kaj bodemo. Torej, Bog ima za svoje otroke še naloge. On ima še priložnosti, še odgovornosti, še ima načrte za mene, za tebe, za svoje otroke. Bog ima še nekaj več, ko želi, da se v mojem in tvojem življenju zgodi. In te dole pravi tok, ljubi, zdaj smo Božji otroci, ni pa še razodeto, kaj bomo. Vemo pa, to je ta sigurnost v njeme. Vemo pa, da mu bomo podobni. Aleluja! Kaj bodemo njeme podobne? Jezuši podobne. Da mu bomo podobni, ko se bo razodel, ker ga bomo gledali takšnega, kakršen je. Se veseliš toga trenutka? Si radosten? Si pripravljen na to srečanje z njim? Či še ne, dnes je čas še. Janez pa nadaljuje. Tu nadaljuje. In to pravi od našega vsakodnevja, od naše vsakodnevne naloge, od naloge vsakoga dneva za Božjo deco. To pravi in vsak, kdor ima to upanje vanj, štero upanje, kamo ga gledale takšnega, kakšen je, vsak je štere, ima to upanje vanj, se očiščuje, kakor je tudi on čist. Aleluja. Aleluja. Dragi moji, to je moja, to je tvoja vsakodnevna naloga. In tej zadnji del toga Janezovega sporočila je bil zelo, zelo značilen za Petrovo poznejše življenje. Za Petrovo poznejše življenje, za njegovo kasnejše obdobje. Marsikaj se je moralo še zgoditi. Se je moglo še zgoditi, kada Simon to, ko je Jezus pravo kabo. Marsikaj se je moglo še v njegovom življenju zgoditi. Padci, razočaranja, žalost, izdaja, vse mogoče stvari so se mogle še prlej zgoditi, kada Peter to, ko njem je Jezus pravo, ka on bo. Imenoval se boš Kefa, Peter, znači skola, znači trden. Trden. Ste že probali skolo tok malo vdorete? Kako se je odzvala? Kako se je skola odzvala? Včasih, ga se spomnim, pa moje bratovge, pa sestre tu, pa vi štere ste zmel Fred, že starejši tu, mi smo odili takšnega časa, da smo posejali, smo odili po njivaj z motikami, pa grudge tukle. Vse, što je še spomne toga? Ja.
Nis 14 se še spomnimo. Ja, grudge smo tukli in gdje je bila takša trda zemlja, loporna zemlja, tisto grudge je ne šlo na levce na raznog. Tam se mogo večkrat vdoriti. Tam se mogo ponicati več moči. Je pa bila bolj raja zemlja, se pa je nog vdoril, pa je razletelo, kaj je gratala raja zemlja. In po skole ti leko dosta točeš. In skola ostane skola. Tiste, šteri je trden v Gospode, leko ga točejo valove, vetrove, leko ga točejo burje, ali onde trden za volo toga, kaj je zasidrane na Jezuši Kristoše. Imenoval se boš Kefa, Peter ali skola ali trden. Kdo? Da se to zgodilo? Dragi moji, tu je važen vrstni red. Kad razumemo tej vrstni red, najprlej začetek, Simon. In tu leko deneš notr svoje ime, leko tu ponucaš svoje ime, Simon mora doživeti svoje prvo srečanje z Jezusom. Simon in vsaki med nami mora doživeti svoje prvo srečanje z Jezusom. Dole pripelane mora biti k Jezušu. In druga stvar, mora Simon biti preglednjen od Jezuša. Mora biti preglednjen od njega, skozi njegov pogled mora priti do toga, kad ti Simon leko zača razmišljati za naprej. Dobiti mora besedo, mora dobiti reč od njega, dobiti mora sporočilo od njega za svoje osebno življenje. In najvažnejše, Simon se mora osebno odločiti, kako naprej. Osebno odločiti, kako naprej. O dejanskoj Simonovoj osebnoj odločitvi mogoče naslednjič. Gnes pa pozivam tebe na tvoje osebno srečanje z Jezusom. Nekaj. Božja beseda te na to poziva. Bog te poziva, kad se osebno srečaš z Jezusom. Mogoče pa, kad ponovno postaviš stik z njim, kad se v zadnjem času mogoče vanj odnos ohladil, mogoče se je pojavila kakšna megla tu zmes med tvojim in odnosom z Jezusom. Pridi k njemu, dovoli, kad te on pregledne. Kad te on pregledne in ti da besedo za tvoje življenje. In te odloči se. Odloči se, kad bo šel za njim ta, koma on želej. Koma te on želej voditi in koma te on želej pripeljati. Naj te Gospod po svojem svetom duhu upogumi, naj te utrdi in ti da moč, da boš z njim vztrajal vse do pravega cilja, kako sem pravil na začetku. Amen. Amen. Nebeški Oče, hvala je tebe za tvojo drago svetu reč. Hvala je tebe, kad nas poziva na odločitev za naše življenje, na tisto odločitev, štera je najboljša, štera nas pripela v tvojo slavo, štera nas pripela v tvojo nebeško kraljestvo. Hvala je tebe za vsakoga, šteri posluša tvoje besede. Gospod dragi, in hvala je tebe, kad nam ti daš razumeti tvoje besede za našo pravilno odločitev. Blagoslovi vsakoga, šteri posluša. Blagoslovi vsakoga, šteroga ti glizoj v tom trenutku nagovarjaš. In blagoslovi tiste, šteri so trdno pričvrščeni na tebe, kad bi to ostale še naprej. Gospod dragi, v tom dnevi nas vode, kamo za istino tvoje, to, kako je tvoja sveta vola. Amen. Amen.